Predstavljamo vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2019, 147 tisoč preloženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec z manjšimi znaki korozije, prema zadaj levo, vzmeter blažilnik v odličnem stanju, enako na desni. Prema, vzmeter blažilnik, vse odlično hranjeno. Rezervar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani nepoškodovana. Spredaj levo, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odličnem stanju. Enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjeno. Zaščita pod motorjem nepoškodovana. Odbijač spredaj, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2023 s 6 mm profila. Prag na levi nepoškodovan. Platišče zadaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022 s 5,1 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan, vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2022 za 4,7 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2022 s 5,9 mm profila.